Kara, jutri prva evropska tekma u sezoni, kakšna su pričakovanja s tebe ekipe igralcev? Ja, zelo velika, jaz mislim, da po vsem, kaj se nam je dogajalo v prejšnji sezoni, kakšne rezultate smo imeli, mislim, da bi bilo pravi cilj vse ekipe, da gremo čez prvi krok. Koliko si imel ti časa svoje, da se spočijel? Zato ta bo je ful težka, težka drugi sezona, velik tekem, reprezentanca mlada, članska, na trpan urnik. Ja, seveda, sej, jaz mislim, da tudi teh malo par dni, kaj sem jih imel, sem jih dobro izkoristil. Ne nazadnje tudi me je že vleklo nazaj po teh desetih dneh, tak da ljubezen do nogometa je pretehtala ta, to ljubezen do dopusta. Se v bistvu se ti nič slabega ne dogaja, samo dobre stvari, se tudi tako prebila, da se je kul. Ja, se strinjam, pač. Zdaj, ekipe te nasprotnikov niti ne poznate nekaj ful dobro. Kako je to za igralce? Kako se lahko vi pa pravite? Ja, mislim, da se moramo mi predvsem v teh prvih krogih fokusirati predvsem na sebe. Glede na to, da je začetek sezone, se je potrebno poglobiti v svoje delo, v svoje principe, katere jih imamo. Mislim, da vse ostalo pride potem, malo kasneje, ampak da predvsem prve stvari so pa predvsem popravljati naše in čim hitreje nadgraditi našo igro. Kaj je večji pritisk, ker ste favoriti tega? Pa ne, jaz mislim, da mi ne gledamo na to, kdo je favorit, kdo ne, glede na to, da se igrata dve tekmi tu in tam in ni. Boste že takoj napadali ali boste počakali, da vidite, kakvi so? Ja, mi bomo igrali naš stil igre, taki ko je. Jaz mislim, da če bo se ponudila priložnost, da bomo šli više, če bo oni stisnili nas, bomo se branili od zadaj, ampak igrali bomo tekmo tako, kot je vsaka in mislim, da se nam obeta dober rezultat. Verjetno pa ne pričakujem, da bo stisnili. Ja, nikoli ne veš pri takih, vedno se da. Kakšno presenečenje najti, ampak koliko bi rekel, mislim, da bo kar oni počakali, ampak mi pa bomo vseeno poskušali priti do zadetka čim prej. V zvezi s tabo se tudi skozi govori, da bo šel, pa ostaneš, pa greš, pa to, koliko je to težko za glavo, koliko se težko fokusiraš, to kar možete? Ne, jaz se s takimi stvarmi ne obremenjujem, to so stvari v odzadju. Moj fokus je samo trening in nogomet in druge stvari, pa ko bo čas za to, pa bo že prišli. Trenutno pa je samo fokus na tekmi. Hvala.